Dobro dan in prisrčen pozdrav vsem zbranim tu v Šempetru pri Gorici. Če sem bolj natančen, pri stanovanjski hiši na naslovu Svetlična ulica 54A. To je ulica, za tiste, ki ste tu blizu doma, ki se začne tam spodaj. Lahko vidi ali kar daleč od tukaj. Tako kot je morda za marsikoga daleč tudi vse tisto, kar se je dogajalo pred četrt stoletja. No, za marsikoga pa je spomin na vse dogodke ob rojevanju nove države Slovenije še zelo, zelo živ. In vsaka velika stvar je sestavljena iz številnih manjših delov. In zaradi enega takšnih smo danes tudi tu zbrani. Dejal sem, manjši del velike zgodbe, a ker je velika, vsak del je še kako pomemben in tudi nujen. Prireditev ob odkritju spominskega obeležja hranitelju orožja v Šempetru pri Gorici so slovensko himno naznanili člani kvarteta orkestra slovenske policije. Uvodni pozdrav pa pripada županu občine Šempeter-Vrtojba, to je gospodu Milanu Turku. Spoštovani predsednik veteranskega društva Sever, spoštovani domačin Jani Manfreda, spoštovani vsi ostali veterani, predstavniki policije, slovenske vojske, drugih veteranskih organizacij, zveze častnikov, upam, da nisem koga še pozdravil, ker vas je verjetno pozabil, verjetno veliko. Skratka, vsi, ki ste danes tukaj, veliko veselje mi je, da vas lahko tudi sam pozdravim na tem mestu. To, da smo se danes tukaj zbrali, kaže, da se še dogodkov izpred 25 let, pa tudi več, ker to, kar se je dogajalo tukaj, se je še pred osamosvojitvijo, ne? Še kot to spominjamo, 25 let, ni dolga doba, je pa kljub vsemu že kar nekaj. In ne glede na to, da se nam večkrat dogaja, da smo malo razočarani na našo državo in vse, kar se dogaja, jo imamo vseeno radi, zato smo danes sem prišli. Prav je, da se takih dogodkov spominjamo, da jih tudi obeležimo, da damo tudi priznanje tistim, ki so se v teh časih potrudili, pa tudi izpostavili. Kljub vsemu, čeprav vojna ni bila dolga, je vojna bila, tveganje je bilo, ni bil vsak pripravljen se izpostaviti, ni vsak imel tudi vizije, da bi rad samostojno in svobodno državo Slovenijo, kar so bile pač sanje že generacij. In naši generacija, pa vaši, jaz sem jih nekoliko mlajši, čeprav sem bil tudi že takrat polnoleten, je to uspelo. Tega se bojo spominjale naslednje generacije, to bo šlo v zgodovino, tudi ko nas ne bo. In to je pomembno in zato je prav, da se tudi obeleži in kraje in čase, ki so bili za to pomembni. Jaz vam želim en prijeten dan tukaj, še veliko praznovanj v juniju proti koncu, ko bomo praznovali dan državnosti.
in naslednjič se spet kje srečamo. Hvala lepa. Hvala lepa gospodu županu. Zdaj pa se nam in vam bodo s pesmijo Slovenecem predstavili člani moškega pevskega zbora Šempeter pod vodstvom gospoda Mirana Rustje. Gremo, fantje! Slovenecem, Slovenecem, tako je mati djala, ko me je dete pestovala, ko me je dete pestovala. Zato rej na zdravlje, Slovenece, Slovenece, ka ne boja se zvesto. So trenutki, ko so pomembne besede. In so trenutki, ko največ veljajo dejanja. Pogumna dejanja. Tudi o teh slavnostni govornik, predsednik društva, ki je organizator in pobudnik celotne današnje slovesnosti, torej društva veteranov Sever, Severne Primorske. Gospod Angel Vidmar. Spoštovane in spoštovani, župan občine Šempeter Vrtojba, gospod Milan Turk, polkovnik Emil Velikonja, poveljnik teritorijalnega polka Slovenske vojske, predstavniki policijske uprave Nova Gorica in policijske postaje Nova Gorica, spoštovani člani veteranov vojne za Slovenijo, spoštovani predsednik območnega združenja slovenskih častnikov Stanko Dužič, soborke in soborci, tovaršice in tovariši, cenjeni nastopajoči, ki danes oblikujete kulturni program na tej slovesnosti. Še vedno se nismo skromno pozornostjo zahvalili prav vsem preprostim ljudem, ki so tako milici kot teritorijalni obrambi pomagali v času priprav na osamosvojitev Slovenije in v času vojne za samostojno Slovenijo. Na splošno že govorimo, bili smo enotni, pomagali so nam ljudje, narod je zmagal. Vsaj miličniki pa se želimo posebno zahvaliti posameznikom, ki so storili nekaj več. Nekateri to sprejmejo in želijo, drugi tega žal nočejo. Razlogi so različni, velikokrat pa je to razočaranje, mora biti celo jeza nad tistim, kar smo v narekovaju uspeli narediti iz naše domovine v 26 letih samostojnosti in kar se je na zadnje danes dogaja vsem nam, ki smo verjeli v raj pod Triglavom. Kljub vsemu temu smo se danes zbrali, da bi se skromno zahvalili družini Manfreda in da tudi generacije, ki prihajajo za nami, ne bi pozabile pogumnih ljudi iz časa osamosvajanja Slovenije. Današnja slovesnost po 26 letih postira še eno tančico skrivnosti o času osamosvajanja Republike Slovenije, naše domovine. Ne, nismo pozabili in nismo šele sedaj ugotovili, kaj se je dogajalo pred 26 leti,
ko smo zaupanja vrednim, pogumnim ljudem dali ohrambo, orožje, opremo in nekatere dokumente. Podrobnosti o tem hrabrem dejanju, kateremu se poklanjamo danes, sam ne sicer ne poznam, saj sem bil komandir v Ajdovščini, gotovo pa o tem veliko vedo povedati tisti, ki ste bili takrat na upravi za notranje zadeve v Novi Gorici in prvi med tem je gotovo takratni vodja kriminalistov Milovan Pavec, ki je danes tudi z nami. Mesec maj in juni sta tista pomladna meseca, ki nekaterim ne da stabil. Ne, ne razganja jih ljubezen, tudi ljubezen do domovine ne, ki je bila prav v teh mesecih leta 1990 in 1991 še posebej na preizkušnji. Razganja jih napuh, samovšečnost, trkanje po prsih in prisvajanje zaslug. Iskanje častih pokroviteljev za različne prireditve, ki večinoma nimajo skoraj nič s tistim, kar se je resnično dogajalo v letih 1990 in 1991. Še enkrat bom jasno povedal, nam takratnim miličnikom se ni potrebno posebej hvaliti. Mnogi so takrat in vedo tudi danes, kaj je milica takrat za slovensko samostojnost naredila. Ne boste nas dobili na laži, tako kot nekatere, ki ne vedo več, kolikokrat so se zlagali in kaj je pravzaprav resnica. Mi smo naredili tisto, kar smo naredili, nekaj stvari sami, veliko več pa s prebivalci in drugimi civilnimi in vojaškimi strukturami slovenske države ter posamezniki. Dokumenti obstajajo, nekateri celo o tem, koliko orožja in streliva ali opreme je bilo hranjeno pri posameznih zaupnih ljudeh, čeprav se takrat nismo ukvarjali z birokratskimi zadevami, reverzi in podobno. Preprosto zaupali smo si in zaupali smo ljudem, zato to tudi ni bilo nujno potrebno. Nič se ni izgubilo in nič ni bilo prodano. Sedaj pa malo zgodovine, nič prirejene, taka je bila in taki smo bili. Mnogi se spomnite tistih burnih let od 88 do 92, tudi danes vas je nekaj med nami, ki ste more biti mlajši ali niste bili toliko zraven, da bi poznali vse okoliščine takratnega časa in procesov, ki so se odvijali. Zato se verjetno sprašujete, zakaj je bilo sploh potrebno premeščati orožje, opremo, dokumente takratne milice, pa nasplošno tudi organov za notranje zadeve tajna skladišča. Zakaj so bila tajna skladišča sploh potrebna in ni jih imela samo milica, temveč tudi teritorijalna obramba, še prej pa tudi manevrska struktura narodne zaščite. Tisti starejši še pomnite, da je imela Republika Slovenija pred osamosvojitvijo dve oboroženi strukturi, na kateri je slovensko vodstvo računalo, da bosta tudi z orožjem, če bo to potrebno, zavarovali demokratične procese in osamosvojitev Slovenije, ki se je nakazovala. To sta bila slovenska milica in teritorijalna obramba, ta je bila vsaj do neke mere pod slovenskim poveljstvom, ne pa povsem. Pri milici tudi danes nekateri to beznajo, da ni bila vojaška struktura, kar se vedno ne drži. Kadeti so v Tacu z vojaškim usposabljenjem odslužili vojaški rok, vsi rezervni miličniki so bili vojaki. To seveda govorijo z namenom samohvale in samopoveličevanja, preprosto lažejo. Vse, kar temelji na laži in prevari, pa je slej kot prej obsojeno na propad. Milica je imela tako varnostne, kako tudi obrambne načrte, za delovanje v vojni in bila je na vojno pripravljena. Prvič je slovenska milica z orožjem zavarovala mejo z Republiko Hrvaško že v začetku decembra 1989, ko je bil v Ljubljani napovedan miting srbskih nacionalistov. Aprila 1990 so bile v Sloveniji prvič po drugi svetovni vojni več strankarske volitve, bi bile, če miličniki takrat ne bi preprečili Miloševičega pohoda. Odgovorite si lahko sami. Ko je novo izvoljena slovenska vlada v sredini maja 90 prisegla, je takratna jugoslovanska vojska izdala ukaz, da je potrebno orožje teritorijalne obrambe premestiti v vojaška skladišča pod nadzor jugoslovanske vojske.
Veliko orožja je bilo takrat teritorijalni obrambi praktično vzetega ali predanega v slovanski vojski, nekaj je bilo že prej v skladiščih slovanske armade, le redki v Sloveniji so se odzemo orožje upali. Saj veste, te dni so nekateri napisali ovadbo za veleizdajo. Verjetno bi jo morali razširiti na vse tiste, ki lažejo, da je bilo na Severnem Primorskem vse orožje v vojaških skladiščih. In ga niso nič prostovoljno premestili v skladišče Jugoslovanske armade. Nekateri, ki danes pametujejo in se imajo za največje osamosvojitelje, največje bojevnike in poveljnike, govorijo, kako so Jugoslovansko armado izgnali iz Slovenije. Ti so 17. maja 90 v vojaška skladišča iz skladišč teritorijalne obrambe, v Anhovem, skladišča v Dobrovem in svojega skladišča v Ajšovici premestili 1465 kosov orožja in 370 in še nekaj tisoč kosov streliva. Dokument o tem obstaja, pridite, vam ga bom pokazal, nič ni zlepljeno. Tudi o tako imenovanem izgonu Jugoslovanske armade iz Slovenije obstaja dokument pod naslovom Dogovor o dokončnem umiku armade iz Republike Slovenije. Seveda za nekatere lepše zveni beseda izgon. In to za tiste, ki so te armadi najprej prostovoljno izročili orožje teritorijalne obrambe in zato čez dobro leto po njihovo iz Slovenije izgnali. Na tak in podobne načine je bila razorožena ena oborožena struktura tudi na Severnem Primorskem. Ostala je milica, ki je bila visoko usposobljena in motivirana organizacija, sestavljena iz aktivnih in rezervnih miličnikov, in kar je bilo za obrambo pomembno, tudi sorazmerno dobro oborožena s pehotnim orožjem. Kot odgovor na odvzem in predajo orožja teritorijalne obrambe in jugoslovanske armade so posamezniki iz vrst teritorijalne obrambe in milice organizirali tajno organizacijo, ki se je imenovala manevrska struktura narodne zaščite in je delovala pod okriljem ministrstva za notranje zadeve. Naloga te organizacije je bila ponovno pridobiti orožje za obrambo Slovenije in organizirati te usposabljati enote teritorijalne obrambe. In da se povrnem nazaj, da bi milica in da sploh organi za notranje zadeve zavarovali svoje orožje in opremo, ki smo ga imeli v enotah milice pred morebitnim posegom enot Jugoslovanske armade in odvzemom, smo ga premestili na tajne lokacije v tajna skladišča. Na Severnem Primorskem, v okviru takratne uprave za notranje zadeve, sedaj policijske uprave, je bilo 38 tajnih skladišč orožja in streliva, pa tudi druge tehnične opreme za delovanje organov za notranje zadeve in milice. Odločitev, kam shraniti orožje, je bila prepuščena poveljnikom takratnih enot milice in vodjem posameznih služb. Izbrali so zaupne ljudi in jih v tajnosti prepeljali v hrambo orožje in strelivo, ki ga niso nujno potrebovali v enotah, saj rezervni miličniki, ki je bilo orožje namenjeno, še niso bili poklicani. Orožje in strelivo je bilo na tajnih lokacijah shranjeno od oktobra 1990 do osamosvojitvene vojne, ko so bili poklicani na delo enote milice, rezervni miličniki in drugi sodelavci organov za notranje zadeve, ki so to orožje uporabljali. To je ta zgodovina, čista kot solza in bo zavedno ostala zapisana. Ko bom imel spet priložnost, jo bom povsem enako, nič prirejeno, tudi mogoče spet povedal. Spoštovani, veliko dela je v teh časih opravil slovenski narod. Na to kratko obdobje smo res lahko ponosni. Bili smo enotni v težnji po samostojnosti, bili smo enotni tudi takrat, ko se je zdelo, da nam naše sanje želijo z vojaško intervencijo ukrasti. Odločno smo se temu kot narod uprli. Seveda, moramo biti kot narod ponosni na to, da so se upirali naši predniki, ko so jim poskušali ukrasti njihove želje in sanje po napredku in boljšem jutri.
Tako kot so se naši predniki upirali raznorodovalni politiki fašizma na Primorskem, tako kot so se partizani upirali največjemu zlu prejšnjega stoletja, fašizmu in nacizmu, zato moramo biti na njih ponosni. Vsi skupaj so in smo skozi zgodovino zmogli ta na koncu zgodovinski korak, o katerem so sanjale mnoge generacije Slovenk in Slovencev in za katerega so se mnogi borili s peresom, kredo, orožjem in besedo. Mnogi so na tej poti omagali in izgubili svoja življenja. Izborili smo si lastno samostojno državo. Pa vemo, kaj bi z njo. Nekateri pravijo, predvsem tisti, ki so bili tudi največji častilci prejšnjega sistema in je prejšnja država omogočila skoraj vse, otresli smo se totalitarnega režima, ki nas je utesnjeval in omejeval. In kje smo pristali, se sprašujem? V izkoriščevalskem kapitalizmu in v neoliberalizmu najhujšega tipa. Mogoče mislite, da sem zašel že na področje politike. Ja, res je in nič se ne čudite, če se tudi veterani, predvsem policisti, oglašamo. Nekateri smo za to našo domovino, za naš dom zastavili vse, kar smo lahko, da se je končno rodila. Mi smo za to domovino opravili časno in pošteno delo. Zato imamo pravico, smemo in moramo opozoriti in opozarjati na vse zablode, na vsa nečastna in nepoštena dejanja, ki so bila storjena v zadnjih 26 letih in verjamite, ni jih bilo malo. Številni pomniki in spominske plošče po naši domovini pričajo o pogumu, zavednosti ljudi, ki živijo tu. Naj se vsem tistim, ki so že postavljeni, pridruži še ta plošča, ki govori o pogumu ljudi, v času nastajanja samostojne slovenske države. Hvala lepa in srečno Slovenija. Naj ponovim, je bil to predsednik Društva veteranov Sever, Severne Primorske, gospod Angel Vidma. In še preden bomo danes na tem dogodku od besed prišli k dejanju, drugič danes kvartet orkestra slovenske policije. Najpomembnejšemu dejanju današnje slovesnosti, torej odkritju spominskega obeležja v spomin in zahvalo Janku, ali kot ga bolje poznate, Janiju Manfredi, hranitelju orožja slovenske milice takrat v času osamosvojitvenih procesov leta 90 in 91. Za to nalogo sta predvidena gospod, takrat tovariš, Jakob Čeferin, bivši direktor policijske uprave Nova Gorica in gospod, ali takrat tovariš Milovan Ipavec, bivši vodja sektorja kriminalistične policije policijske uprave Nova Gorica.
najlepši je slovenski svet in mili dom očetov. To so dnevi šempetrski mladeniči, fantje, ne, takole s pesmijo Odkot si potnik ti doma. Zdaj, ob koncu pa je prav, da dobi vsaj kratko besedo, za daljšo je rekel, da ne, ampak kratko pa besedo. Torej, tisti, katerima je bila današnja slovesnost pravzaprav tudi namenjena. Gospod Janko Jani Manfreda. V mojem imenu vas vse lepo pozdravljam. Sem zelo vesel za tako veliko udeležbo. Pozdravljam še enkrat veterane Severne Primorske in vse povabljene goste. Zdaj vas vabim na en kozarec vina in da nekaj pojemo. Hvala lepa.